tukaj pri traku pridružijo predstavniki Colvija, gospod Adam Harris, gospod Gregor Drozg in direktor Showmeja za Slovenijo in Hrvaško, gospod Goran Mudrovčič, da uradno odpremo današnjo trgovino in da lahko vi, dragi kupci, končno stopite v trgovino in si privoščite današnje nakupovanje, kjer bo zelo pestro sveda. Črni petek je tukaj, uživajte in izvolite. See what is our offer, how we can show you to experience the complete ecosystem and the smartphone part of the Xiaomi products. So you will have now opportunity to visit the store to see how this looks like and to have the first experience. So zagotovo lahko rečem, da Xiaomi spada mednje. Tako da izražamo dobrodošlico trgovini Xiaomi. Tudi ta otvoritev je zdaj v bistvu sama pika na i vsem otvoritvam, prenovam in ostalim projektom, ki smo jih izvedeli v tem letu kljub koronavirusu in lahko rečem, da ne glede na vse, pa City Parku zremo v prihodnost s pozitivnimi misli, z upanjem in lahko povem, da je v City Parku absolutna in prva prioriteta varno zakupovanje in da se stanki pri nas dobro počutijo in bomo v City Parku tudi stalno stremeli v tem. Xiaomi bo našim obiskovalcem ponujal najmodernejše naprave v smislu mobilnih aparatov in tudi drugih pametnih naprav in je tudi izjemna izkritev našega prodajnega asortimana in naših trgovin. Thank you.
Thank you.